V Novem mestu so enotni, najboljša rešitev je javna univerza. Ja, najhitrejša pot do univerze je bila ta, da bi se naša vlada zavedala resnosti položaja, se pravi, da je v krizi treba decentralizirati vodenje, državo naj razdelijo na razvojne regije, razvojna regija naj kot pogoj ima tudi obstoj univerze. Novo je to, da so se sedaj določene stvari izkristalizirale in določene mejniki so doseženi. Torej, oddali smo elaborat, zamenjala se državna vlada in zamenjal se župan. Zagotovo je sedaj Novo mesto mnogo ugodnejša klima na politični ravni. Optimizma, ki je prisoten v dolenjski prestolnici, pa žal ne delijo v Ljubljani. Glede na to, da so težke gospodarske in sicer politične razmere pri nas, ne, ko vemo, da javnih sredstev kot takih ni na razpolago, ne obstaja tveganje, da če bo šlo neko iskanje rešitve zgolj v smeri javnega financiranja, da tukaj obstaja težave, ki jih trenutno ne bo mogoče rešiti. Novi novomeški župan je že kot občinski svetnik podpiral ustanovitev univerze v Novem mestu. Torej, mislim, da je univerza še zmeraj en od prioritetnih projektov naše občine. Treba povezati čim večjo število partnerjev in seveda biti zelo odločen v odnosu do države, da do tega čim prej pridemo. Hkrati pa so se na okrogli mizi dotaknili tudi teme, ali Drgančevje še predstavlja primerno mesto za univerzo oziroma katere so še druge možnosti za njeno umestitev.